In potem lahko rečemo, da je lepo kot v filmu in prav o filmu bomo govorili v naslednjih minutah. Z nami v našem studiju Darko Berlič in Saša Pelko. Lepo pozdravljena. Darko, ti si eden mlajših režiserjev, za teboj sta dva filma, še enega pripravljaš, pa se mogoče najprej ustavimo pri filmu 1657. O čem govori pravzaprav film? Ja, film govori samo na splošno o drogah, mislim, predstavljena problematika drog današnje mladine in kako droga vpliva na sam potek življenja, na vse ostalih, na ostale ljudi, kateri se znajdejo v krogu tistega, kateri pač je odvisnik od drog in tak dalje. Po tvojem filmu je predstavljen tudi širši kontekst, kako uživanje drog prizadane tudi tiste najbližje. To, točno to, ja. Film prikazujejo kot nekakšno učno gradivo, če lahko tako rečemo, na različnih večerjih, na različnih predstavitvah socialnih perečih tematik. Ja, preko film se večkrat predvajal po šolah v Mariboru in okolici. Potem tudi policija ga uporablja za svoje učne pripomoček preventiva boja proti drogom, kot tudi svetovalni center v Mariboru za preventiva boja proti drogom. Se si zavedal tega aspekta že med samim nastajanjem filma, ali naprašam drugače, si to počel tudi zanje ali se ne, je potem zgodilo? Ne, nisem, to se je zgodilo, nimo grede, sploh vedel nisem, da bo se, da je toliko dober, da mislim, tako dobro predstavljena cela zadeva, da je sploh možno, da se predvaja kot preventivni učni pripomoček. Je to producentova zasluga, da se film tako predvaja? Delno je to zasluga cele ekipe, ne? Danes kot producent deluje tukaj kot producent, kot društvo delujemo kot ekipa in vse kaj sprejemamo kot ekipa, ne? Tudi pri starem in pri novem filmu. Ima tem poseben način sprejemanja odločitev, namreč že skoraj da sprejemate odločitve po papeškem načinu, dokler odločitev ni sprejeta. Ja, gremo naprej. Dejansko delamo na konsenzu, ne? Ko se Darko dejansko predstavi svojo pobudo, potem se pogovorimo, pride včasih do nesoglasij in potem pridemo do nekega konsenza, da na koncu rečemo vsi ja, ker če en člen odpade, avtomatsko zadeva ne gre skozi in potem ne moramo tega spraviti skozi, kar je jasno. Ne? Darko je hotel nekaj pripomniti. Ja, mislim, vsaj po mojih izkušnjah, filma ne more snemati en sam človek, to je pač ekipa ljudi, ki ti pomaga, ki nekako verjame v tebe, ki te podpira in vse in ti moraš potem tudi to ekipo samo podpirati in si enaki člen kot vsi ostali v tej ekipi. In dokaj veselje v ekipi, tako dolgo se lahko neka zadeva snema in tudi če je tako mučno. 1657 je bil torej film, katere tudi posnetke mislim, da gledamo med tem, ko se pogovarjamo. Pripravlja se pa nov film. Scenarij imaš, bo je že napisan. Ne, scenarij sem jaz pisal. Napisal ga je Mišo Šušak. Napisan pa je. Hrastnika napisan pa je, ja. Če nasplošno povem, govorim, pač scenarij je akcijski. Rečanit je zgodba o dveh bratih, ki se po dolgem času spet srečata, prideta skupaj. En, nažalost, zapadel v kriminal in potem vsa zgodba se potem odvija okoli kriminala, ropanje, akcija, umori, potem prostitucija, seks in tako dalje. In to, kar bomo še videli, Darko, pred nekaj leti si izjavil v enem intervjuju, da je potrebno imeti zveze. So to tvoje zveze? Ja, zaenkrat ja, no, ampak ni to edina zveza. Zveze nastajajo tokom snemanja. Pač pri samem prvem projektu Nočne more pač sem dobil prvo zvezo in zdaj pri 1657 sem dobil druge zveze in zdaj upam posneti neki še večji film in pač film, kaj me veseli. Daj ga začnete snemati? Konec septembra. Konec septembra v kino dvorane se že mogoče kaj ve, kdaj bo prišel, bo redno distribuiran, glede na to, da je ta distribuiran in predvajan bolj kot ne po šolah. Ja, računamo tudi na 77 približno, da bi se predvidel, preko nič ne bi zagarantiral, ne. Na 77 lahko bo to povedal, ta film, ki je zdaj bil, bo držel za eno uprizoritev v začetku meseca maja v Mariborskem koloseju, čisto tako kot zato, da nam poveste, kaj nas torej čaka prihodnje jeseni. Zdaj bo tudi potekala audicija na tale vikend, tale vikend v Mariboru. Bo audicija za tale novi film, zadnji dve. Ja, vse informacije lahko dobijo na www.zadnjidnevi.si. Zadnjidnevi.si. Odvače, to lahko na Kadeljevi cesti 85 v Mariboru, to je
večer Mariborčani poznajo, drugi pa malo zem biti na internetu. Pa bodo spoznali. Gospoda, hvala vam za obisk v studiju. Prejle smo govorili o filmu, ki bo mogoče prišel, vaš film v kinodvorane. Zdaj pa si pogledamo filme, ki so že v kinodvajanih. Kratki napovedniki pred drugimi oglasi danes.